Delo varnostnikov je lahko včasih precej monotono, nekaterim delavcem v Manili pa se pri obhodih redno pridružijo potepuške mačke, zaradi katerih so 12-urne izmene nekoliko manj dolgočasne. Nekatere živali se z varnostniki družijo tako pogosto, da so jim ti nadeli celo posebne črno-rumene jopiče. Ngayon na may kasama ako, ma'am, masaya. Unang-una, Zdaj, ko so mačke tu, sem vesel. Kot prvo zato, ker mi po noči pomagajo. Ko sem zaspan, me zbudijo, ker se želijo igrati z menoj. Pridejo do mene, ko sedim in se igrajo. Ko hodim naokoli, nisem tako osamljen. Spremljajo me, jaz pa se pogovarjam z njimi. Kapag nakaupo ako, nakikipagharot. Tapos pag nagro-roaming ako, tipong meron akong kausap kasi habang sumusunod sila sa akin, kinakausap ko. Med potepuškimi mačkami, ki se po noči in po dnevi sprehajajo po enem od poslovnih centrov v filipinski prestolnici, je tudi Conan, ki ga je hišnik našel na bližnjem parkirišču. 6 mesecev star mačak je tako nadomestil svojega predhodnika Ming Minga, ki je nedavno poginil zaradi bolezni. Yung kulang sa akin, kapag wala si Conan, ma'am, yung parang nawawalan po ako ng gana. Parang... Ko Conana ni tu, nimam motivacije. Če ga ni tu, nimam volje, da bi upravljal svoje delo. On je tisti, ki mi daje moč, mi pomaga, da se znebim stresa. Yun lang po yung talaga yung lakas ko para ma-kontu siya na yung mawala po yung mga stres. Manila sicer velja za mesto, kjer na ulicah živi na tisoče potepuških mačk. Samo v poslovnem centru se jih redno potepa več 10, tamkajšnji zaposleni pa skupaj zbirajo prostovoljne prispevke, da jim kupijo hrano. Ang maipapayo ko lang po na hangat maaari yung mga stray cat po is sana... Ljudem bi rad povedal le to, prosim posvojite potepuške mačke. Tudi, če jih ne želite sprejeti v svoj dom, jim lahko vsaj ponudite hrano. Mačke bi bile že s tem zadovoljne. Če jih ne morete povabiti noter, jih lahko nahranite. Če res ne želite skrbeti za mačke, pa jim vsaj ne škodujte. Ngayon, kung hindi, doon po sa mga hindi hilig mag-alaga, wag na lang po nilang sasaktan. Nad mačkami so navdušeni tudi mnogi mimoidoči, saj živali pogosto poležavajo pred bližnjimi kavarnami ali pa se na tleh igrajo z žogicami. Conan je po nekaj mesecih že tako vajen ljudi, da jim pogosto dovoli, da ga dvignejo v svoje naročje. Mačke so zelo ljubke, saj so jim nadeli celo uniformo. Fotografije varnostnikov in v uniformo oblečenih mačk so med tem pravi hit tudi na spletnih družbenih omrežjih. Objave s posnetki Conana na filipinski uporabniki na Facebooku delijo tudi več tisočkrat.